Ne vem, hotel sem, če bi, če se ti da foto prav tudi. A gremo k šiptarju? Popijak? Ja, mislim, če češ popivo. Jaz ga imam enkrat. Aha, ok. Filtre sem hotel, ta je bila skosna šetica, generalko so imel, skolj je popolka, delam prvega, delam soboto, tist vikend, kaj 15, je kao hotel, da premeniti tam eno, pa sem rekel, ajde, bom, ko imam pa dopust, veš, da tukaj, če se vmes. Doktor je pa rekla, da bo tako mogoče ostati, da sploh ne bo... Ne bo. Saša včer s kolesom v letu. Kam? Na šip. Na zlogaci. A da mi ne. Kakšen ga ima? Trekinga nekega. Siroko ali kaj se. A da mi ne. Zim kaj rekel. Dobre, zdaj tudi. A kje? Bo fotra klico. A je bilo preveč? Ja. Kaj pa že šel? Ob 12. Ali ob 9. A 9? 9, pa je bil že ob 12. ob vlak. 2 ure rabo, ja. Vse, ja, kul. Drugače začne v pol enih, ne. Bilo pol 11. Je rekel, ja, tako pač, vzel se je rezervo, če se mu kar pol zbili. A te mi... Vidim na vseh muhavec. Kva, s bajko boš ti videl če 2 ure. In rekel, si šel prej naslednjič, ko mi hodam. Ja. Ja, jahu. Ja. A veš pa šel on to na bajko. Ja. Kva, te mi... Uj, kakšno bo se stigel. Ja. To se bo bolj rekel, pizda 35 km. Kaj je ne 35, ne? Aha. Se rekel, to je celodnevna lahko, mislja. A veš, zgeš nekaj ne kolesarja to. Kaj? Ali je to drago? Ne, splošno 35 km, ne? Ja. Da vem zdaj, kaj hočeš povedati. Ja, da gre za cel dan, pa naredi samo 35 km. Ja, tako misliš, ja. A veš, da greš do, ne vem, do Kranja. Kaj, a zlogata do Ljubljane je 35? Ja. Hvala, to me zanima. Ja, iz Ljubljane do Logatca, cirka 35. In to en naredi v celom dnevu. A veš kaj mislim? Zdravljamo, ja. Ne, greš, ne vem, kva, tam... A ja, pa nič kaj tekno prideš. Tam, da v Škofje Loki se kopa tesoro. Ja. Mogoče malo več, no. V Škofje Loki. Tam, da se v Škofje Loki 25. Ne, to je že itak prej. Ali pa ne vem. To je malo napredne pot. Trasa šla kolesart okrog Ivače, pa so naredila... Ne vem. Primož, kde?
40. Dobro. Pa so se cel dan pojale. Ja, ja. O, tega pa še nisem videl. Sam so se ustavljale vmes, fulno. Ja, ja. A ja, se jaz lahko grem te, ne? Ja. Pa ga bo zdaj rupneš. Zdaj sem bil na zadnje poče. Sem bil že dvakrat. Aj, da se šta se s kolesom raposti. Mele 5 km na uro se. No, ampak kva, to je 70 km, kaj pa nazaj, ne, če to gledaš. Ja. Pa imaš uro pa pol. Še klanci. Švina pizda. Hvala te še. A ja, to je ori. Vse je kako. Ne, to še sponi, ampak. Te do Kranjske gore, ne. Sido. Tam pa mi smo gledali. Na železnico. Ja, pa lahko lepo smo. To pa še nisem videl, kaj na roke primite. Tam bi mogel ljudi enkrat vlake odpenjajo, ko gre dol te klanci. Pa se kaj sem mislil? Sam ne vem, če tam se da sploh še pride. Ja, bo ja. No, vene, to je nazaj ful v polu, pa se peš moš hoditi, da železnico pride. Gremo ven se vsi skerajmo, zdi.